Sem profesor Igor Ogorevc, soustanovitelj Planeta zdravja. Na Planetu zdravja se že 22 let ukvarjamo z izboljšanjem zdravja ljudi. Bistveno izboljšujemo kvaliteto življenja vseh ljudi, tako naših pacijentov kot tudi njihovih sorodnikov. V teh 22 letih, verjemite mi, smo se srečali praktično že z vsemi zdravstvenimi težavami, kakršne sploh lahko obstojajo, in z veliko večino teh zdravstvenih težav se spopadamo zelo uspešno oziroma se spopadajo naše stranke z upoštevanjem naših navodil. In lahko vam zagotovim, da so tudi okrevanje po težkih boleznih, izboljšanje stanja kroničnih bolezni, zmanjševanje alergičnih reakcij in vseh podobnih mogočih in nemogočih stanj, tudi takrat, kadar medicina ne zna ali ne zmore več pomagati, pri nas še obstaja zelo veliko verjetnosti, da se zdravstveno stanje se da še zelo, zelo popraviti. In prav iz tega razloga smo se odločili, da vam pridemo še bližje, da bo naša storitev za vas še bližja, še lepša, da vam brezplačno dam moje mnenje, moj nasvet ali pa da vas usmerim tam, kamor je najbolj smiselno. Zato mi lahko pošljete vsa vprašanja v zvezi z vašim zdravjem oziroma z izboljšanjem vašega zdravja. Na spodaj omenjeno spletno stran. Potrudil se bom, da vam bom odgovoril v roku 48 ur.